svetega tedna, velika večina, mali je odvisen tega tudi, kako plod leži, a ne? Če je plod po stran ali pa če je plod z glavco navzdol, se malo prej začuti, ne? Ker brca bolj gor na vrh. Takrat začutijo, takrat se potem začne v bistvu za nosečnico najlepši del nosečnosti. Trebušček zelo hitro raste, plodek hitro raste, vsak dan se ti oglasi, tako da ni treba potem več z mini fetonom poslušati vsak dan plodovih srčnih utripov. Tako da je ženska potem spremlja gibe ploda, po katerih seveda tudi vsako nosečenco na vsakem pregledu tudi vprašamo, da otroka dobro čute, ga čute tako, kot ste ga do zdaj. Se pa pojavi problem ponavadi tam okrog 32-34 tedna, ko je plod že precej velik. Veliko nosečnic spravo, jaz ga pa zelo malo čutam. In veliko krat je to to, da ga čutijo, ampak drugače. Seveda, prostora ni več toliko. Količina plodovnice ni več toliko velika, da bi lahko otrok oddelač brcnu ali pa z roko udaril, ampak se čuti njegove gibe, premikanje, ne, noter kobacanje, ne, raztegovanje. Ampak je to drugače kot prej in so potem zaskrbljene velikokrat. Tako da normalno, to so vsi gibi spet štejo, so drugačni, ampak ravno tako so otroka čuti. Tako, to pomeni zdaj, če se otroku kaj slabo godi, to se pravi, če ima premalo hrane, premalo kisika, bo najprej začel šparati s tem, da bo bolj primer. Tako da to je prvi znak, da se plodu ne dogaja dobro. Tako da nosečnico vedno opozorimo, če boste se otroka čutila slabo, se pridite pokazati. Ne. V tem primeru se potem ali posname CTG, če je dovolj visoka nosečnost in se že iz krivulje s plodovih srčnih utripov vidi, ali je otrok ali njegovo stanje v redu ali ne, naredi se po potrebi ultrazvok, se na ta način preveri stanje ploda.